Dobrodošli v Startfitovih drobtinicah. Moje ime je Lenart Hribovšek in danes bomo govorili o mišici, ki je lahko game changer, ko govorimo o bolečini v ramenskem sklepu. Prav tako pa bomo pogledali variacije, kako si lahko pomagaš sam, da se iz te bolečine rešiš. V primeru nestabilnosti ali utesnjevanja v našem glenohumeralnem sklepu, torej sklepu med glavico nadlaknice, ki se nahaja tukaj, in ponvico lopatice, je bilo pokazano, da se nekatere mišice v našem telesu bolj aktivirajo, medtem ko se druge malenkost ugasnejo. Zdaj bolj aktivne postanejo načeloma zgornja vlakna naše trapezaste mišice. To je ta mišica, ki daje včasih občutek zategnjenosti okoli vratu. Na drugi strani pa njegovi sosednji pari, se pravi spodnja vlakna trapezaste mišice, malenkost ugasnejo. Druga taka mišica, ki pa je pomembna sploh za današnjo diskusijo, pa je mišica serratus anterior superior, ki se narašča iz 1. do 9. oziroma 8. rebra, tukaj spredaj, in zadaj na notranji rob naše lopatice. Zaradi svojega poteka vlaken in same nagnjenosti k temu, da postane mišica manj aktivna, je pri bolečinah v rami ponavadi pametno kar vnaprej sklepati, da ta mišica ne deluje kot mora. Odgovorna je za to, da našo lopatico prilepi na prsni koš, ki je dobro, da je konveksne oblike, torej da ima tako kroglasto obliko, na katero se naša lopatica lahko lepo prilepi. In na ta način skrbi v bistvu za posteriorni nagib lopatice. Če gledamo iz strani, to pomeni, da se lopatica prilepi na sam prsni koš. Na drugi strani, kjer pa se nahaja tudi korakoidni odrastek, bo prostor v rami malenkost sprostilo. Naredilo se bo več manevrskega prostora v ramenskem sklepu, ki velja že tako za bolj klaustrofobičen sklep, saj se tu nahaja veliko žil, živcev in konec koncev tudi pripenjališč večjih mišic. Da si lažje predstavljamo, kaj pomeni posteriorni in anteriorni nagib naše lopatice, lahko pomislimo na človeka, pri katerem vidimo, da so lopatice odlepljene od podlage, se pravi, da daje nek videz štrleče lopatice, in če je spodnji rob viden, lahko zelo hitro pomislimo, da je težava z mišico serratus anterior superior, ali na drugi strani, da so dejansko tirnice, po katerih poteka naša lopatica, v nepravem položaju. Zdaj s tirnicami mislim prsni koš, če si predstavljamo, da je recimo lopatica kot neke vrste vlak, ki potuje po svoji progi. Druga pomembna funkcija te mišice pa je tudi ta, da pomaga pri rotaciji naše lopatice navzgor. Torej, če si predstavljamo lopatici na prsnem košu, to pomeni, da se zarotirata navzgor. Zdaj, zakaj je ta stvar pomembna? To je pomembno zato, ker brez gibanja naše lopatice mi ne moremo spraviti roke čisto nad glavo. Torej, telo pa vedno stremi k temu, da doseže svoj cilj. In če želimo recimo pobrati kozarec kumaric iz višje omare in nekako nimamo funkcije lopatice, da bi nam pri tem pomagala, se bo večino giba zgodilo skozi kompenzacijo v samem glenohumeralnem sklepu, kar lahko na dolgi rok privede do tega, da se sam sklep preobremenjuje in sčasoma poškoduje, lahko akutno ali pa preobremenitveno. V povprečju je tako lopatica odgovorna za nekaj 60 stopinj giba, ko govorimo o gibu abdukcije oziroma gibu roke nad glavo, za ostalih 120 stopinj pa poskrbi oziroma se zgodi v samem glenohumeralnem sklepu. Iz tega lahko sklepamo, da je gibanje lopatice za samo zdravje tako ramenskega obroča, kot tudi kompleksa vratu zelo pomembno, saj se narašča ogromno mišic tako z lopatice na ramenski sklep oziroma glenohumeralni sklep, kot tudi naprej na našo prsno hrbtenico in tudi vratno hrbtenico. Ker sta mišica serratus in dobro gibanje lopatice navzgor nerazdružljivo povezani, lahko tako govorimo tudi o tem, da je sama mišica serratus ena ključnih, ko želimo imeti zdrav vrat oziroma ko se želimo znebiti bolečine, ki se nahaja lahko na zadnjem delu vratu ali same napetosti okoli vratne muskulature. Kot smo povedali, je za zdravje ramenskega sklepa zelo pomembno, da je naša lopatica sposobna posteriornega nagiba, torej da se odpre in sprosti nekaj prostora.
Zato je tudi pomembno pogledati, katera mišica je lahko tista, ki povzroča nasprotno, torej nek anteriorni nagib oziroma štrlečo lopatico in zapiranje našega sklepa. In med drugim je to mišica pectoralis minor oziroma mala prsna mišica, ki se narašča na korakoidni odrastek in poteka naprej na rebra. Slednja lahko povzroči, da potegne na korakoidni odrastek in tako zmanjša prostor v samem sklepu oziroma prostor okoli ključnice in glenohumeralnega sklepa. Zdaj pa tukaj je zanimivo omeniti, da recimo, ko gledamo na funkcijo posameznih mišic, ki nedvomno delujejo v celoti, se pravi skozi razne miofascialne verige, ampak vseeno je pomembno, da poznamo vsaj nek biomehaničen potek posamezne mišice in potek mogoče vlaken, da lahko o njej razmišljamo, ko rešujemo neke vrste težave. Zato tukaj govorimo lahko v antagonističnih in agonističnih mišicah, torej tiste, ki imajo skupno funkcijo, delajo podoben gib in tiste, ki si nasprotujejo. Ampak stvar postane še malenkost bolj kompleksna, ko recimo za primer vzamemo mišico serratus anterior superior, pri kateri smo rekli, da je ena izmed nalog tudi protrakcija, torej to pomeni ni neke vrste seganje oziroma pomik lopatice in ramenskega kompleksa bolj naprej. Nasproten gib bi bil recimo retrakcija, kar pa pomeni pomik lopatic skupaj. In zdaj obe mišici imata to funkcijo, da zvrneta lopatico malenkost naprej, ampak glede druge funkcije pa sta si antagonistični, in sicer pectoralis minor povzroči anteriorni nagib naše lopatice, medtem ko jo serratus potegne naprej in navzgor in sta si glede te funkcije mišici nasprotni oziroma antagonistični, kar tudi pomeni, da če bomo želeli dobiti dobro funkcijo nekaterih mišic, bomo včasih morali najprej inhibirati oziroma ugasniti ali sprostiti druge mišice, ki so v boljšem biomehanskem položaju ali pa so preveč aktivne, zato da bomo lahko uspešno v gibanje vključili druge mišice. Načinov, kako lahko mišice inhibiramo oziroma ugasnemo, je več. Načeloma je zelo dober postopek skozi dihanje, vendar tam je potrebno poznavanje položajev oziroma postopkov, kako priti do določene drže, da bomo uspešni. Zato je včasih že najpreprostejši trik oziroma kako lahko najprej probamo z uporabo nekih takih trdih žogic, s katerimi lahko v bistvu zagotovimo masažo in posledično tudi sproščanje mišic, kot priprava na samo vadbeno enoto. Gibanje roke nad glavo zahteva rotacijo lopatice navzgor in serratus anterior ni edina mišica, ki k temu pripomore, ampak načeloma tri glavne mišice, ki se v samo gibanje vklapljajo, so zgornja vlakna našega trapeza, spodnja vlakna trapeza in serratus. In zdaj, če vse te tri mišice lepo delujejo skupaj, se zgodi vlek lopatice, ki je v bistvu zarotirana navzgor, kar vse skupaj pomaga dvigu roke nad glavo oziroma abdukciji skozi elevacijo. Tukaj pride do zanimive zadeve, ker so sama zgornja vlakna trapezaste mišice ponavadi preaktivna. To čutimo kot neko zategnanost v vratu oziroma ko izvajamo različne naloge, recimo potegov ali dvigov, čutimo, da je prva mišica, ki se zelo utrudi tukaj okoli vratu, se pravi na tem delu. In včasih masaža ni edina oziroma najbolj smiselna metoda, s katero lahko to mišico sprostimo ali nekako rešimo težavo. Zato, ker če se sam serratus in sama spodnja vlakna trapeza ne bodo dovolj vklapljala v gibanje, bo to pomenilo, da bojo naša zgornja vlakna trapeza delala preveč in se bojo konstantno preaktivirala. Torej, če bomo te mišice samo masirali, se bomo samo vrteli v krogu in na ta način nekaterih težav ne bomo mogli razrešiti. Zato je lahko neka sama masaža spet ali s trdo žogico ali skozi dihanje zgornjih vlaken trapeza lahko nek ključ, da postavimo primerno okolje za aktivacijo drugih mišic, in potem učenje drugih gibalnih vzorcev, ki nam v vsakdanjem življenju pridejo prav, da se ne preobremenjujejo tiste mišice, ki so že v osnovi preobremenjene.
Na drugi strani moramo biti pozorni tudi na ljudi, ki imajo ramena spuščena, se pravi, temu rečemo depresija lopatic oziroma depresija celotnega ramenskega obroča. V tem primeru bodo spet mišice zgornjih vlaken trapeza lahko zelo boleče, ampak po drugi strani masaža spet ne bo na rešitev, zato ker so te mišice tu preutrujene in včasih celo šibke. V tem primeru pa bomo dejansko pri sami izvedbi vaj spodbujali tudi dodatno elevacijo in na ta način uklapljali in krepili tudi zgornja vlakna trapeza. Ko se spustimo malenkost bolj v natančnejšo anatomijo, lahko vidimo, da so vlakna mišice serratus nerazdružljivo povezana s prednjim delom našega trupa. Torej, to nam govori o tem, da je smiselno integrirati trup skupaj z aktivacijo ramen, in da na koncu, ko delamo rehabilitacijo ramenskega sklepa, lahko različne vaje, ki se generalno gledano osredotočajo na aktivacijo trebušnih mišic, dejansko pripomorejo k boljši aktivaciji in tudi boljši funkciji same mišice serratus in tudi na drugi strani funkcijo samega ramenskega sklepa. To se dogaja nekako na spodnji strani medmišične povezave oziroma povezave miofascialnih verig. Na zgornji strani pa smo lahko pozorni tudi na prva tri vlakna oziroma snope vlaken mišice, ki se naraščajo na prva tri rebra. In samo aktivacijo povzročijo, da se rebra premaknejo v notranjo rotacijo, kar pomeni, da se zarotirajo navznoter. To bi lahko enačili s funkcijo izdiha, kar povleče prsni koš in vsa rebra navzdol in na ta način telo vrne v neke vrste nevtralo. Zakaj je to pomembno pri ramenskem obroču? Tukaj moramo upoštevati nahajališče naše ključnice, ki se nahaja tukaj, in prvega rebra, ki se nahaja pod njo. Med njima poteka veliko živčno-krvnih struktur, ki se zelo rade utesnijo in v primeru utesnjevanja lahko dobimo razne simptome, kot je neka globoka bolečina na sami podlahti, včasih celo neke simptome v naše prste, torej odvisno od tega, katera živčna korenina oziroma katera nevrovaskularna struktura je prizadeta, bomo lahko čutili različne simptome v naši dlani ali naprej po komolcu zgoraj na podlahti. Da se temu izognemo, je potrebno imeti tudi veliko oziroma dovolj prostora med ključnico in prvim rebrom, ker pa se nekatere mišice z vratu, kot so na primer skaleni in na drugi strani tudi levator skapule, ki posledično preko lopatice lahko vpliva na samo pozicioniranje našega sklepa. In potem še recimo mišica subklavius, ki se nahaja direktno pod našo ključnico. Vse te mišice povzročajo, da se ta prostor zoža. Zato se včasih poslužujemo dejansko nekih sproščanj, ki te mišice malenkost inhibirajo, zato da lahko na drugi strani aktiviramo tudi tiste, ki bodo ta prostor bolj odprle in omogočile lepšo pot teh nevrovaskularnih struktur. Ponovno pa tukaj igra pomembno vlogo naš serratus, ki se narašča na zgornja rebra in kot smo rekli, jih potegne v ekspiri oziroma izdih. Na ta način se ta prostor malenkost odpre in je to lahko eno od orodij, s katerim se lahko lotimo reševanja težave z nekimi distalnimi simptomi oziroma simptomi, ki se nahajajo v naših dlaneh in stran od našega ramenskega sklepa. Prav tako pa na drugi strani serratus potegne lopatico v posteriorni nagib, kar bo tukaj spredaj premaknilo naš korakoidni odrastek nazaj in na ta način se bo ponovno sprostilo nekaj prostora spredaj, prav tako pa lahko potisnemo ključnico malenkost navzgor, ker nek nevtralni položaj ključnice velja, da je pod rahlim kotom nekih 5 do 15 stopinj. Ravno tukaj lahko govorimo o bolečini, ki se pogosto pridružuje neki bolečini na sprednji strani našega ramena in po drugi strani se začenja prožiti tudi na notranji strani naše ključnice. Se pravi, vse skupaj je lahko včasih povezano s samo mehaniko oziroma odsotnostjo vključevanja ključnice v naše gibanje, ker spet pri dvigu roke nad glavo lahko preizkusimo, da se dejansko, če damo roko na ključnico, ta premakne v elevacijo oziroma navzgor.
Poleg tega je prisotna tudi določena mera rotacije, saj se zgornja vlakna našega trapeza z eno tretjino tudi priraščajo na samo ključnico in vse to skupaj nekako omogoča našemu ramenskemu kompleksu dobro funkcijo. Serratus je vživčen z dolgim torakalnim živcem in tu je zelo dobro mesto, da si lahko dejansko predstavljamo, kaj pomeni, če serratus ne deluje dobro. In sicer v primeru pareze, da dolgi torakalni živec ne deluje, kot bi moral, bo funkcija serratusa praktično izgubljena. In to se kaže pri ljudeh, ki dejansko ne morejo uporabiti te lepe funkcije, da bi lopatica zdrsela navzgor po prsnem košu. Tudi videz, recimo, če dajo majico dol in se postavijo proti steni, bo tak, da je ena lopatica res odmaknjena stran od prsnega koša in ko grejo v elevacijo oziroma v abdukcijo skozi elevacijo, bomo ponavadi videli zelo veliko aktivnost zgornjih trapezov in spodaj tudi spodnje trapeze, ki se trudijo držati neko tako nevtralno pozicijo oziroma pozicijo v mirovanju naše lopatice. Torej, prva dva dejavnika, ki sta pomembna, če želimo zbuditi to mišico, je lepa oblika našega prsnega koša, torej potrebujemo konveksno obliko prsnega koša, da lahko konkavna lopatica drsi navzgor. Šele takrat bo imel serratus sploh možnost se dobro prožiti in delovati v smeri, v kateri mora. Na drugi strani pa mora biti močnejši oziroma mora imeti dobro izhodišče, v katerem lahko premaga vse tiste mišice, ki delajo nasprotno funkcijo. Torej, v tem primeru mora serratus biti postavljen v položaj, kjer mu mišice, kot so dvigovalka lopatice, romboidi, latissimus dorsi in še druge, recimo pectoralis minor, na sprednji strani subclavius in scaleni, ne bodo hodile nasproti oziroma mu ne bodo preveč zapirale poti do uspešnosti. Torej, ta dva dejavnika, konveksno-konkavn odnos med lopatico in prsnim košem in dobra pozicija samega serratusa in ostalih mišic, da je uspešen, bi lahko opisali z eno besedo in to je konec koncev pozicija. Torej, kako se pozicionirati, da bomo mišico lahko dobro zbudili in na drugi strani tudi omogočili funkcijo, za kakršno je tudi mišljena, torej to je neke vrste seganje naprej. Prvo, kar potrebujemo, je elevacija oziroma dvig rame nad kotom 90 stopinj. Pogosto se uporabljajo vaje, kot so neke serratus skletce, pri katerih v bistvu potiskamo rame naprej in nazaj. In te vaje niso vedno tako učinkovite, zato ker se skoncentrirajo bolj na določena vlakna same mišice. Medtem, ko če želimo biti uspešni v polnem obsegu aktivnosti mišic oziroma vključiti v gibanje polno funkcijo same mišice, pa se moramo premakniti naprej nad glavo. Druga pomembna stvar je ta, da mišice ne bomo nujno čutili. Recimo imamo določene mišice, kot so naši bicepsi, kvadricepsi oziroma sprednje stegenske mišice, v katerih zlahka čutimo nek pekoč občutek in vemo, da smo zadeli pravo mišico. Medtem, kot smo pogledali skozi anatomijo, je serratus nekako na prsnem košu, ki se giba zelo variabilno, odvisno od dihanja, potem pa na drugi strani se prirašča na samo lopatico, na katero se prirašča še mnogo drugih mišic in katere pozicija je odvisna od teh mišic. Torej, zelo težko se bomo postavili v položaj, kjer bomo že takoj čutili neko aktivacijo same mišice, ampak če jo bomo čutili nekje pri spodnjem robu lopatice, malenko spod lopatico, takole spodaj. Vendar je pomembno, da te aktivacije namešamo z aktivacijo mišice latissimus dorsi, katero lahko aktiviramo recimo, če ramo močno potisnemo stran od ušesa ali pa če se dvigujemo na drogu ali kaj podobnega. Tretja pomembna točka je ta, da je naš serratus nerazdružljivo povezan s trupom. Torej, ko bomo trenirali oziroma ko bomo postavljali same položaje, moramo tudi to vzeti v obzir. In sicer prva funkcija naših trebušnih mišic je respiracija, torej dihanje in šele ko bo dihanje tako, kot mora biti, bomo lahko vse skupaj dobro stabilizirali, kar je konec koncev tudi
ena izmed glavnih funkcij našega trupa, vendar pogosto pozabljamo, da je dihanje tisto, ki je primarno, prvo in šele na to bo neka zahteva po stabilizaciji prišla do izraza. Torej tudi pri treningu trebušnih mišic moramo razmišljati o položaju, v katerem imamo kontrolo nad našim telesom in da ne treniramo trupa v nekih kompenzatornih položajih, s katerimi lahko v bistvu treniramo disfunkcijo. Preprost nasvet bi bil lahko ta, da ko treniramo trebušne mišice, moramo v položaju, ki nam je najtežji, biti sposobni normalno govoriti oziroma vsaj šteti, ker govor in štetje sta povezana tudi s funkcijo naše dihalne mišice, diafragme. Če naša diafragma in trup ne delujeta recipročno, torej ena obratno kot druga, izgubimo neko lepo funkcijo našega trupa, izgubimo funkcijo respiracije in prvi gibalni vzorec, v katerem moramo biti dobri in na katerem so vsi zgrajeni, je dihanje. Četrti pomemben dejavnik je tudi seganje, se pravi, če želimo dobiti res dobro aktivacijo, bo potrebno izvesti neke vrste seganje, pri katerem pa izvajamo tudi kontralateralno rotacijo naše prsne hrbtenice, se pravi v drugo smer, da res poudarimo to seganje in na ta način bomo lahko dobili še boljšo aktivacijo. Če legre probamo izvajati stvar unilateralno, kar pomeni enoročno oziroma enostransko. Peta pomembna lastnost, ki jo moramo upoštevati, je spet pozicija, ampak v tem primeru gre za pozicijo naše vratne hrbtenice. Kot smo rekli, so nekatere mišice tiste, ki lahko funkcijo serratusa zmanjšajo, zato ker so njegovi antagonisti v določenih funkcijah. In sicer, ko govorimo o funkciji rame in rotaciji lopatice navzgor, se moramo zavedati, da so tudi nekatere mišice, ki povzročijo vlek lopatice navzdol. Torej, če mi lopatico potegnemo navzdol, bo serratus moral upravljati večjo pot ali celo ne bo uspešen pri tem, da se dobro aktivira. Ena izmed teh mišic je mišica levator skapule oziroma dvigovalka lopatice, ki pogosto lahko proži bolečino tukaj malenkost nad lopatico in v tem primeru ponavadi razvije tudi mišično prožilno točko, ki lahko s pritiskom gor projecira to našo bolečino in se ponavadi pojavi po daljšem sedenju. Ta mišica rotira lopatico navzdol in sicer podaljša se v primeru, ko rinemo z našo glavo preveč naprej. V tem primeru bo lopatico potegnilo malenkost navzdol in serratus ne bo tako uspešen, kot bi lahko bil, kar pomeni, da je peti tak dejavnik, ki ga moramo nasloviti, pozicija naše cervikalne hrbtenice oziroma naše glave, da pridemo z vratom vsaj v neko udobno nevtralo in na ta način ne podaljšujemo mišice levator skapule in tako pustimo lopatico, da zdrsne v zgodno rotacijo. Šesti tak dejavnik, ki ga moramo ponovno upoštevati, pa je konveksen prsni koš oziroma ribcage, ki ga na nek način veliko ljudi ima, vendar je nedinamičen, torej sama ukrivljena oziroma kifotična drža prsne hrbtenice, ki je nekako do neke mere zaprta, ne pomeni nujno, da je naš prsni koš prave oblike, saj moramo biti sposobni zrak prestavljati po celotnem prsnem košu, torej da se razširi na vse smeri, navzgor in tudi narazen. Torej, če še enkrat ponovimo teh šest dejavnikov, na katere moramo biti pozorni. Torej, prvi je dvig oziroma elevacija rok nad 90 stopinj. To je lahko tudi v položaju na vseh štirih, vendar so roke pred nami. Torej, kot bi želeli narediti neko joga skletco oziroma strešico. Potem druga pomembna stvar je to, da mišice ne bomo nujno čutili. Ne bomo nujno čutili pekočega občutka mišice, ampak še vseeno, če bomo postavili pravilen položaj, bomo pripravili okolje, kjer je mišica lahko uspešna. Tretja pomembna stvar je ta, da je serratus nerazdružljivo povezan z našim trupom, torej ko izbiramo neke vaje, je potrebno upoštevati, da bomo z izdihom lahko še dodatno vklopili naše trebušne mišice, kateri glavna funkcija je respiracija in na ta način dobili boljšo aktivacijo. Četrta stvar je, da si lahko pomagamo s kontralateralno rotacijo našega prsnega koša
In če se le da, delamo stvari enoročne, sploh potem, ko razumemo sam koncept. Peta, da je pomembna pozicija sploh naše cervikalne oziroma vratne hrbtenice. In šesta, rabimo lepo konveksno podlago oziroma prsni koš. To velja tako za primer, kjer imamo preveliko konveksiteto oziroma preveliko torakalno kifozo, kot tudi v primeru, kjer smo preveč zravnani in imamo neke vrste vojaško držo. Zadnji dve stvari sta zelo pomembni, ko izbiramo vaje, torej nekomu, ki je že po naravi bolj kifotičen in sključen, morda ne bomo dali nekih vaj, ki ga bodo še bolj silile v ta položaj, medtem ko nekdo, ki je bolj zravnan, bomo želeli, da je sposoben spustiti zrak in se nekako razširiti v zadnji del prsnega koša. Zdaj pa si poglejmo par vaj, ki so lahko primerne in upoštevajo vse te dejavnike, ki smo jih ravno kar našteli in nam bojo postavile nek kalup za razmišljanje, ker konec koncev je v bistvu domišljija tisto, kar nas na koncu lahko bremza. Torej, prvi dve taki vaji bi bilo neke vrste pozicijsko dihanje, da postavimo primerno okolje oziroma primeren položaj. In sicer mogoče za ljudi, ki so bolj zravnani v prsni hrbtenici, bi bil primeren položaj all four belly lift oziroma dihanje na vseh štirih. Pri tej vaji imamo šest točkov na oporo, spet lahko jo delamo enoročno ali dvoročno. Najprej seveda osvojimo oboje na dveh rokah. Tukaj je dober nasvet 5-sekundni vdih skozi nos, potem pa sledi 7-sekundni izdih skozi usta, kjer probamo čim bolj sprazniti prsni koš in zrak. Počakamo 2 sekundi in cikel ponovimo. Temu rečemo pozicijsko dihanje, ki nas lahko zelo dobro pripravi na samo izvedbo vadbene enote, treninga ali rehabilitacije. Potem druga, bolj primerna za ljudi, ki imajo povečano kifozo ali povečano prsno krivino bi bilo dihanje v položaju otroka. Zato, ker je mišica latissimus dorsi notranji rotator rame, je smiselno, da dlani obrnemo proti stropu in jo na ta način postavimo v biomehansko manj učinkovit položaj, da jo probamo še malo ugasniti. Spet dihamo med lopatici na način, kot smo ga omenili prej. Drugi dve variaciji, ki jih lahko dodamo že v fazi ogrevanja, bi bila lahko neka strešica, kombinacija strešice in joga s kletce. Potem lahko je tudi beast crawl oziroma razne vrste lazanja, kjer je mogoče bolj smiselno, da izvajamo gibanje nazaj, torej da podlago odrivamo od sebe in na ta način poudarimo to fazo seganja. Spet želimo, da je naša rama nad 90 stopinjami upogiba, kar pomeni, da bomo po vsej verjetnosti boke v tem primeru raje dvignili malenkost nad nivo ramen, medtem ko če bi želeli trenirati bolj mišice trupa in sprednje mišično-vezivne verige, bi kolena spustili nižje in na ta način povzročili večjo težnjo po stabilizaciji. V poštev pridejo tudi razne variacije drsenja ob steni ali s pomočjo TRX-a, kjer lahko zelo lepo postavimo položaj, pri katerem ne želimo preveč anteriornega oziroma nagiba medenice naprej, saj na ta način povzročimo večjo aktivacijo oziroma napetost skozi mišico latissimus dorsi, ki se prirašča na torakolumbalno fascijo in konec koncev tudi na našo medenico in nam na ta način v naših ramenih ne omogoča lepe zunanje rotacije. Kot filler med posameznimi vajami ali kot del neke rehabilitacije, kot posamezna vaja, je lahko tudi variacija nošenja in tukaj je najbolje izvajati obrnjeno nošenje kettlebella oziroma kakšnega podobnega pripomočka, pri čemer pa moramo biti pozorni, da ne čutimo bolečine na sprednjem delu ramen oziroma niti ne utrujanja na sprednjem delu ramena, ampak nekje pod lopatico. Zdaj, zakaj je to pomembno? To je pomembno, ker če bomo čutili preveliko aktivnost samo v ramenu, to pomeni, da se naša lopatica še ne vključuje dovolj v gibanje in ne more prevzeti neke vrste bremena in razbremeniti našega ramenskega sklepa, kar nam lahko dejansko govori o naših težavah oziroma naših bodočih težavah, kje se lahko izkažejo oziroma kje lahko težava nastane.
Seveda teh vaj ni smiselno izvajati v nedogled oziroma odvisno od našega športa, od naših zahtev, ki jih imamo tekom dneva, ampak še vseeno je pametno mogoče v samo ogrevanje vključiti kakšno izmed teh vaj, mogoče med samo aktivno pavzo oziroma aktivni odmor, da vse čas skrbimo za lep položaj. Potem pa so tudi nekatere vaje, pri katerih lahko izkoristimo tako gibanje. Tak primer bi bil recimo landmine potisk, ki omogoča, da izberemo kot upogiba rame, ki nam ustreza. Torej, če vse skupaj zaključimo v nekih treh točkah, bi rekli, da pri bolečini v samem ramenskem sklepu oziroma v glenohumeralnem sklepu, mogoče tudi, kjer je pridružena bolečina na notranji strani ključnice, lahko sklepamo, da serratus po vsej verjetnosti ne dela svoje naloge, in ga je pametno poskušati zbuditi oziroma bolj vključiti v samo gibanje. Druga točka bi bila ta, da pozicija je zelo pomembna, sploh ko govorimo o zbujanju te mišice, in sicer postaviti je potrebno tako pozicijo, da bo serratus premagoval mišice, ki so dejansko v biomehansko boljšem položaju, kot je on sam. In tretja stvar, vedno je smiselno biti dovolj analitičen in ko nekaj preizkusimo, je potrebno najprej potestirati, kje nam dela recimo nek gib težavo. Lahko probamo gib roke nad glavo, če ugotovimo, da je prisotna bolečina ali da gibanje ni lahkotno, potem izvedemo eno izmed vaj, dve izmed vaj in na ta način potem spet potestiramo, torej naredimo test. In potem retest. Zato, da preverimo, ali smo bili z našo vajo, z našim posegom učinkoviti, ali je vse skupaj samo neko nabiranje dodatnih vaj za rehabilitacijo, ker konec koncev naš trening ne sme izgledati tako, da vse čas ležimo na tleh, izvajamo neke vaje z elastikami, samo dihamo, ampak je potrebno telo narediti tudi bolj robustno. Te vaje pa nam pridejo prav v tem primeru, če nekaj ne štima, oziroma če vidimo, da imamo zaradi življenjskega stila na nekem delu težave, da se lahko pred začetkom treninga telesne aktivnosti postavimo v primeren položaj, kjer si na dolgi rok ne delamo škode, ampak v bistvu telo dvigujemo na višjo raven. To bi bilo z moje strani vse. Če ima kdo še kakšno vprašanje, lahko piše na Instagram profil lenart.hribovsek. Lahko napišete na kineziološki center StartFit, lahko pa pišete tudi na email info@startfit.si. Lepo se imejte in se vidimo naslednjič.